Lepo zdrav, moje ime je Žiga Pavlovič, sem samostojni oblikovalec interakcij in kreativni vodja Kibla to Lab. Kibla to Lab je medijski laboratorij, ki je del mreže Centrov raziskovalnih umetnosti in kulture RUK, v okviru katerega spadata tudi laboratorij Delovskega doma Trbovlje in pa Pina Lab iz Kopra. V Kibla to Lab se ukvarjamo dosti z digitalizacijo objektov, predmetov, umetniških del, tako da jih lahko predelamo v 3D model in vnesemo v virtualno obliko. Ker zaradi trenutne situacije ogled marsikatere razstave ali dogodka ni možen v živo, je to ena od možnosti, kako lahko si kljub temu kulturno dogajanje prenaša tudi v tem času. V ta namen smo tudi naredili virtualno razstavo slikarja Mateja Čepina, ki trenutno stoji v galeriji Kibela. Hkrati pa je na ogled preko spletnega linka, ki je trenutno kot preddogodek na spletni strani Kiblix 2020. Link lahko najdete tudi med objavami na spletni strani kibla.org. V tej galeriji, oziroma pri dizajnu te galerije, mi je bilo najbolj pomembno, da se ohrani en ta socialni aspekt ogleda galerije, ker dosti teh možnosti, ki so trenutno na voljo, omogoča predvsem samostojni ogled. Se pravi, mi se prijavimo na spletno stran, lahko si sicer se premikamo po 3D prostoru, ampak je to izkušnja samo za nas. V naši izvedbi pa smo probali drugačno platformo Mozilla Hubs, ki omogoča hkratno udeležbo več ljudi, tako da lahko si ogledujemo dela hkrati v družbi ostalih, kateri se lahko tudi pogovarjajo preko mikrofona in se pravi komentirajo dela v živo. To je en aspekt, ko mi je osebno zelo pomemben, ne, se pravi ta socialni aspekt, socialna izkušnja pri ogledu tovrstnih dogodkov. To je, kar se tiče oblikovanja interakcije, najbolj zanimiv del pri oblikovanju izkušenj. Delo, ki ga predstavljam za Velinsko mesto, je tudi en izmed načinov, kako lahko udeleženci se igrajo med sabo s tem, da ohranjajo določeno fizično razdaljo. In sicer preko senzora Kinect lahko dve ali tri osebe sodelujejo pri oziroma iščejo način, kako bi pripeljali čim več daril iz enega konca na drugega. V posnetku lahko vidite srčke, ker to je bil en izmed primerov, ki sem ga naredil že leta nazaj v okviru Game Jama. In sicer je bila tematika srčki, ne, pač šlo je za en tak dogodek. Sama igra pa spodbuja sodelovanje med ljudmi. Se pravi, ni dovolj samo en človek, ki se premika iz enega konca na drugega in skuša prenesti čim več srčkov na drugo stran, ker, kot boste opazili, se ti srčki premikajo zelo hitro. In če zajamete eno skledo teh srčkov na strani, prenesete na drugo stran, jih vmes že dosti popada dol. tako da je bil v bistvu način, oziroma zanimivost te igre je, da obiskovalci sami odkrijejo način, kako lahko sodelovanjem dosežejo čim večji prenos srčkov. Zdaj v našem primeru, oziroma za primer času primerno, bojo na voljo darila, se pravi, vsi boste postali neke vrste božički in boste skupaj dosegli to, da bo prenesenih čim več daril. Oh.
Thank you.